Mestna občina Velenje in Klub vodnih športov Velenje sta v torek 18. aprila na velenjski plaži pripravila slovesno splavitev nove lesene ladjice Pletarce. S Pletarco bo možna panoramska vožnja po Velenjskem jezeru za obiskovalce, turiste in organizirane skupine. Na dogodku so sodelovali tudi potapljači Društva za podvodne dejavnosti Jezero, v kulturnem programu pa je nastopila citrarka Tanja Lončar. Jaz moram priznati, da sem zelo ponosna na njo, kajti že vrsto let sem si želela to pridobitev, evo, in zdaj se je želja uresničila. S to pridobitvijo jaz mislim, da smo tudi Visti in pa nasploh Velenjski plaži in pa nasploh Velenju še dodali eno posebno noto, s katero bomo lahko turiste popeljali po našem prečudovitem Velenjskem jezeru. Staro Pletarco se je preteklo sezono popeljalo preko 600 oseb, kar je nekoliko manj kot sicer, saj so z dotrajeno Pletarco imeli kar nekaj težav. Ta je sedaj postala del kopenske okrasitve Velenjske plaže pri čolnarni kluba vodnih športov Velenje. Nova Pletarca je sicer ob krstu že doživela prvo vožnjo, a potrebuje še nekaj končnih dodelav. Ja, glede na to, da smo jo šele včeraj poznih popoldanskih urah pripeljali, potrebno je še bilo jo opremiti, kot so z baterijo, z motorjem in vsemi ostalimi dodatki. Gor pride streha, tepih noter in tudi ob straneh, tako da jo bomo še našminkali, po domače rečeno. Leseno ladico je izdelal Aleš Žmitek iz Bohinja in s tem nasledil svojega očeta, ki je izdelal preteklo velenjsko pletarco. Tudi njemu je zdaj pri delu pomagal njegov sin, za izdelavo in zaščitno lakiranje pa sta porabila okoli 700 ur. Pletna je delana iz macesnovega lesa v kombinaciji s hrastom, kar je najboljša kombinacija za vodo. Lakirano je z res kvalitetnim italijanskim lakom, tako da to zdrži. 30 let bo sigurno plula po jezeru ob primernem vzdrževanju, seveda. Jaz sem četrta generacija, ki izdeluje lesene čovne. On bo peta, če bo šlo tako naprej. Upajmo, da se tradicija nadaljuje. Novo pletarco pa je poleg predsednice Kluba vodnih športov Velenje krstila tudi podžupanja mestne občine Velenje Aleksandra Vasiljevič. Stara pletna je bila resnično dotrajana in tamle je tudi primerek, kakšne luknje so v njej, zato bo nova pletna resnično velika pridobitev za Velenjsko jezero in pa za turistično prepoznavnost ne samo Velenja in Velenjskega jezera, temveč tudi Šaleške doline kot takšne. Končna vrednost nove pletarce znaša okoli 25 tisoč evrov, od tega je 10 tisoč evrov prispevala mestna občina Velenje. Mi smo še dodatne donatorje in sponzorje pridobili, tako da teh je bilo tudi zelo veliko in tudi njim iskrena hvala, kajti se pravim, vsak cent je štel pri nakupu naše pletarce. Kako pa bo ime novi pletarci? Še ne vem. Ja, se že ma, naši hočejo, da je pletna pletarca slavica, jaz se pa s tem pač ne strinjam najbolj. V času turistične sezone se lahko s pletarco peljete po rednem voznem redu, čez leto pa je vožnja mogoča v predhodni rezervaciji.